V soboto 6. januarja je v Domu kulture Braslovče potekal zanimiv pogovorni večer z veleposlanikom v Indiji Jožefom Drofenikom. Gost se je odzval vabilu Marjana Golavška, ki se mu je zdelo prav, da domačini spoznajo svojega soseda, ki upravlja pomembno funkcijo in je bil trenutno v Sloveniji, saj je v tem času na Brdo potekal posvet slovenske diplomacije. Z gostom iz Šmatevža se je pogovarjala Dragica Strnad Pražnikar. Jožef Drofenik je karierni diplomat s pestro diplomatsko zgodovino. Služboval je že na Poljskem, Slovaškem in zadnja 4 leta v Indiji. Kot je povedal, je Indija zelo barvita dežela, ki osupne svojo velikostjo, naseljenostjo, pa tudi z velikimi razlikami tako v pokrajini kot med prebivalstvom. Je dežela z velikim potencialom za gospodarsko sodelovanje, a je tam treba sprejeti njihova pravila, imeti potrpljenje in si pridobiti njihovo zaupanje, kar lahko traja leta, hkrati pa niti to ni zagotovilo za uspeh. Poleg številnih vprašanj, ki sta jih v pogovoru z voditeljico razstirala, so v zaključku večera vprašanja postavljali tudi obiskovalci. Ob koncu so bili vsi mnenja, da bi bilo srečanje z gostom vredno ponoviti, morda ob njegovem naslednjem obisku domačega Šmatevža, saj že naslednji dan zaključil praznični dopust in odpotoval nazaj v Indijo.